In danes nas čakajo, sicer smo rekli, da bomo delali finance, hujšanje, vse to, ampak ne smemo pozabiti pa tudi panične napade, depresije, strahovi. Ne? Koga od vas to zanima danes, prosim? Aha, ok, dobro je. Tako da danes bi se osredotočili, zdaj prva stvar, ki se bi, se bomo na to osredotočili. Mislim, da je to glavnina ljudi, v bistvu nekako sploh pride v stik z mojo spletno stranjo ali nas najme najde na ta način, tako da to je apsolutno moramo povedati, predelati. Povedali smo že to sliko, se spomnite od včeraj? Ja, zdaj bom naredila ponovitev, zelo, zelo pomembna stvar in je treba stvari ponavljati, take, ki so pomembne, da nam res pridejo globoko. Torej, zgornji del tega velikega kroga je kaj? Zavestni del našega uma, spodnji del kroga je podzavestni del. Zgornji del, kateri del je logičen? Zgornji in spodnji del je čustven. Kateri del ima možnost, da ali sprejme ali zavrne? Zgornji del. Kaj pa spodnji del? Mora sprejeti. Kaj pa je ta mali krogec? Naše telo. Se pravi, vse, kar se v zgornjem delu v krogu dogaja, se na našem telesu fizično odrazi. Ja? Se strinjate? Tisti, ki ste kake te težke stvari doživeli, panične napade, točno veste, da celo telo je v tem. Ne? To ni psiha samo tu gor, ne? Ampak je celo telo v tem, celo telo sodeluje oziroma se odraža. Torej, to smo ponovili, zavesten del, podzavesten telo, slajdi so isti od včeraj, samo malo za osvežitev. Se pravi, zgoraj je razmišljanje, izobrazba, intelekt, spodaj so čustva. Dobro ste si zapomnili, zgornji del lahko izbira, zavrne ali sprejme, nekaj začne, kakorkoli, spodnji del, naš čustven del pa mora sprejeti in ne more zavrniti. In ne more določiti razlike med resničnim in namišljenim. Karkoli je v podzavesti, to je noter. Se spomnite gospe Marjane, pomahamo, ki je bila včeraj ta prva na odru, ko smo imeli mucke in smo prišli na tisto ljubezen. Gospa je zelo, zelo resnično doživljala nekaj, kar se je zgodilo 60 let nazaj. Ste videli to? Torej, to ni bilo nekaj, kar bi danes se dogajalo in ona ni mogla reči, to ni res, pa nisem več otrok, ampak to je bilo v njej zelo resnično. Ste videli to? Torej, zdaj razumete ta stavek, ne more določiti razlike med resničnim in namišljenim. Ja? Tu ni bilo nobene muce, pa je gospa drgetala. Ja? Tu ni bilo nobene, ni bila stara 4 leta, ni se skrivala, pa je vseeno bila vsa v solzah in podobno. Ne? Ali pa drug primer, ko smo imeli Janjo, ne? Ki je imela tisto smrt, isto tudi stara stvar, 30 let, njeno telo je drgetalo in trepetalo, kot bi se dogajalo to ta moment. Ja, ste dojeli to? Ok, kaj ima to zdaj veze s paničnimi napadi? No, še te dve slikci smo si pogledali, človek danes in človek kot otrok in kaj je tisti del, ki je fascinanten, se pravi, vse gre, danes gre vse na nek način čez zavestni um in gre navzdol proti podzavestnemu, se pravi, gre z gornjega dela v podzavest in v telo. Ja? Danes na ta način funkcioniramo kot odrasli, kaj pa kot otroci, kaj pa je bilo takrat? Takrat pa ni bilo kognitivnih funkcij razvitih. 4-letni otrok pa res ne more še vsega presojati, on še nima razvitih vseh teh kognitivnih funkcij, razmišljanja, vsega tega. In smo kot odprta skleda, vse se nalaga noter. Ne? To smo vse včeraj usvojili, drži? Ja. In kaj se na ta način oblikuje? Naša samopodoba se oblikuje, neka resnica, naša resnica o življenju v svetu, ki se pravi self-image, samopodoba in to so ti vzorci in mi smo izpolnili tabelo za temi vzorci. Smo naredili to, nisem dovolj dobra, nisem vredna, moram biti popolna, la, la, la. Ok. Torej, to smo zdaj naredili. To je zdaj malo ponovitve, tu so zdaj pač na ta način sprejemamo informacije in kaj, če hočemo rezultate v našem življenju spremeniti, kaj se mora spremeniti naša samopodoba, vzorci. Torej, vzorci pa tudi vse te čustvene izkušnje, mogoče bi tu lahko še zraven naredili čustvene izkušnje, ne, ali pa te čustvene bolečine. Torej, če hočemo, da se panični napadi nehajo, moramo nekaj narediti v spodnjem delu. Drži? Če hočemo, da se na vseh drugih področjih nekaj spremeni, moramo nekaj spremeniti v tem našem spodnjem delu. Glejte, kaj so panični napadi še enkrat? To, kar smo prej rekli, to sliko. Zdaj imate v drugih barvah, afora je ista. Vidite, ta zgornji del, imate vi recimo
Lejte, anksioznost nastane, kadar je v naši podzavesti veliko občutko strahu. Kaj podzavest tiste naše izkušnje? Panični napadi nastanejo, ker smo mi doživeli neke boleče dogodke. Vsak boleč dogodek se na nek način naloži v naše telo, v naš energijski sistem. Ok? Smo videli, gre v nas žalost, gre v naš strah, gre v nas zamera, jeza, vse to. In panični napadi so vedno... Zdaj imamo tri slajde, prvi anksioznost pa depresija, pol tretji so panični. Gremo po vrsti. Torej, anksioznost, poznate to besedo? Ja, anksioznost bi rekli, kako bi slovensko prevedli, nemir, živčnost, tesnoba, vse to je anksioznost. Ne? Anxiety, to je zelo moderno, da se tudi sposobili. Ja. Neka živčnost, nemir, tesnoba, strah, ki ni sam strah, ampak je tudi fizično. Ne? Se pravi, danes je zelo moderno, danes malo si kdo reče, sem anksiozen. Torej, zakaj je anksiozno, zakaj je strah, z drugo besedo, ker je v spodnem delu tega našega uma, rečemo temu um, v tem spodnjem delu se je nabralo toliko in toliko dogodkov strahu, da je tega že preveč. Ja, in naše telo je tega toliko, da je šla kaplja čez rob. Se spomnite mojega kozarčka, pa kaplja čez rob? Ok. Kadar je tukaj, se pravi v spodnjem delu, toliko in toliko dogodkov, toliko in toliko stvari se naložilo v telo takrat, in prevladujoča emocija je strah, takrat nastane anksioznost. V redu? Čisto preprosto razumete ta koncept. Ne? Sej bolj bomo videli, da stvari so bolj kompleksne, ampak ta koncept je pa potrebno, da razumete. Gremo naprej. Depresija... kaj pa je razlika med anksioznostjo in depresijo? Prevladujoče čustvo je žalost. Vidite razliko? Prevladujoče čustvo strah, je anksioznost. Prevladujoče čustvo žalost, depresija. Večina ljudi ima pa kaj? Oboje. Večina ljudi pa ima oboje. Ne, zdaj vseeno, kako to rečemo, depresivna motnja z anksioznostjo, mešana, teh izrazov je veliko. V bistvu gre za eno in isto stvar. Kadar je ljudem tak ne morajo imeti sam enega ali drugega, ampak pri enem je eno malo bolj prevladujoče, pred drugem drugo. Večinoma imajo pa mate oboje. Ali smo naredili mi včeraj seznam teh bolečih dogodkov? Smo. Noter, vsak ima svojo, to vam ne morem jaz narediti tu muštra za vse vas, vsak si je svojega naredil in tam noter je ključ do vaših paničnih napadov, ključ do vaših strahov, ključ do vaše anksioznosti. Se vam sestavlja slika? Panični napad je pa samo nadgradnja tega, ali pa še več, še bolj potencirano. Pomeni, da, kaj sem zdaj napisala, gledajte, panični napadi nastanejo, kadar je v naši podzavesti veliko občutkov močnega strahu, izkušnja bližine smrti, izčrpanost, totalna izčrpanost, ali pa telo smo na nek način porinili čez rob. Ne? Se pravi, panični napad je takrat, kadar je v naših dogodkih nekaj zelo, zelo, zelo težkega. Kaj so najtežje izkušnje za nas ljudi? Bližina neke smrti, ja, tudi ko ljudje neko hudo prometno nesrečo doživijo, kjer so na robu smrti, ali pa hudo neko bolezen, kjer se ustrašijo, da bojo umrli, ali pa jim kdo umre, se pravi nekaj, kar diši po smrti, se pravi vedno neke take hude mejne stvari, ali kadar so totalno v nekim izčrpanosti, recimo panični napadi so včasih, da človek toliko sebe pretera, recimo ljudje delajo dve službi, leto, dve, tri in totalno grejo čez rob svojih zmožnosti in takrat telo jim pač mora na nek način dati lekcijo in udariti in reči, halo, ne gre več tak. Konec je, če nadaljuje še par let, bo konec. Ne? Se pravi, panični napadi so, tisti, ki imate panične napade, v vaših dogodkih mora biti nekaj ekstremnega. A se strinjate tisti, ki imate to? Dvignite roko tisti, ki se strinjate, pa ki lahko to prepoznate v svojih. Ok. Lahko je tudi, da vam kdo resno zboli ljudi, ki jih imate radi in se zelo strašite, da bo tukaj smrt. Ali pa tako, kot sem rekla včeraj, otrok ima, na primer, vročinske krče, obrača učke, ne vem, jaz tega nisem, hvala Bogu, doživela, ampak mamica se lahko takrat tako ustraši, da ona misli, da je ta otrok mrtev, čeprav v resnici ni. Razumete? Ampak ni važno, da v resnici, ni važno, da se ona tako strašila, kot da to je. Razumete?
Se pravi, panični napadi pomeni, da smo toliko težkih stvari doživeli, da je res šla totalno, ne samo kaplja čez rob, prelilo se je čez rob. Razumemo to? Kaj pa zdaj naprej? Kako pa zdaj, vam je zdaj malo bolj jasno, tisti, ki imate to? Dobro, se pravi zdaj, veste, smo rekli včeraj, moramo imeti dve točki, eno, kje smo, eno pa kam gremo. Dobrodošla, kar naprej. Kje smo in kam gremo? Torej zdaj vemo, kje smo, vemo, kaj hočemo, kako bomo pa to dosegli? Spremeniti način življenja, apsolutno. Ja, bravo. Kaj lahko s tapkanjem naredimo? Eno so vzorci, ne? Eno so pa pač tudi te močne izkušnje, tu v spodnjem delu je oboje in močne izkušnje in vzorci, ne? In kaj moramo narediti? Mi moramo iz tega spodnjega dela našega uma izbrisati čustveno reakcijo. Razumemo to? Spominov ne moramo brisati. Tisto, kar je na spomin vezano, to pa lahko. Ta šok lahko zbrišemo iz svojega telesa. Ne? Po mojih izkušnjah je odpuščanje pride, kadar mi čustva ščistimo. Ne? Če pa mi samo logično prostimo, pa nas še vedno celo telo vdrgeta, še to ni, ne? Treba je totalno spustiti, ne? Zdaj, eni, če ste to brez tapkanja naredili, hvala Bogu, ne? Drugače pa lahko s tapkanjem ščistimo telo in pol pa rečemo, spustimo, ne? Tak da ja, apsolutno. Ven je treba iz telesa dati to težko, to izkušnjo. Dobro, gremo zdaj pogledati tu, kako torej odpravimo depresijo, zdaj pač slajdi so tak, sem jih v tem smislu napisala. Lejte, večina knjig pa vsega tega vam bo reklo, zgorno puščico imamo s pozitivnim razmišljanjem. Ampak kaj tukaj se dogaja? Tukaj v bistvu samo vplivamo na zgornji del uma, drži? Ali je to za nekatere ljudi dovolj? Ja, za nekatere ljudi je dovolj. Ali je za vse ljudi dovolj? Ne, za mene to ni bilo dovolj, ne. Rabimo še ta spodno debelo puščico, rabimo ta minus očistiti spodnega dela našega uma. Se strinjate? Ja. In če hočemo res očistiti, razbremeniti svoje telo, je treba iti v boleče dogodke, ki jih imate na seznamu, jih predelati in posledično pač ta depresija na nek način izveni, nije več, gre. Ne? Spet telo dobi nazaj energijo, spet dobi voljo, spet lahko razmišljamo, poslovno se lahko premaknemo korak naprej in tak naprej. Torej, za EFT s tehniko tapkanja posegamo v spodnji del tega uma našega, brišemo negativne občutke z EFT. A vidite zdaj, kako pomembno je, da veste, kaj sploh delate s tem tapkanjem? A? Ja, ne, lahko vidite, 100 let tapkate kar nekaj, blebetate nekaj, ne vte naredili nič, treba vedeti, kaj delate. Prav? Gremo naprej. Torej, morate imeti neko uporabno znanje. Jaz upam, da boste ga na tem seminarju dovolj doživeli, izkusili, da boste s tem šli domov. Kaj bi vam jaz rekla? Sistematično delo z EFT, se pravi, cilj je, da v ta spodnji del te naše skledice vsak dan pa ure, da delate, sistematično predelate dogodke in na ta način razbremenite svoje telo. In uspeh je v tem primeru odločitev. Okay? To ni več nekaj, kar je naključno, ni več nekaj, kar je prepuščeno sreči, ni več nekaj, kar je prepuščeno, ja, če bo, če ne bo, ne bo. Ne, to je moja odločitev. Jaz to hočem, jaz to bom.